Vesoljna cerkev je z obredi velikonočne vigilije pričakala Gospodovo vstajenje. Papež Frančišek je slovesnost vodil v Vatikanski baziliki. Nomen Christi. Deo gratias. Premišljeval je o noči bolečine in strahu, ki so jo doživljali Jezusovi učenci, ko so se zaprli v dvorano zadnje večerje. Opisal pa je tudi vero žena, ki so našle prazen grob. Vstopili naj bi v skrivnost, ki jo je dovršil Bog s svojim bdenjem ljubezni. Stopiti v skrivnost po papeževih besedah ni razumsko dejanje, ampak pomeni, da smo se sposobni začuditi, zreti, da smo sposobni poslušati tišino. Vstop v skrivnost zahteva od nas, da se ne bojimo resničnosti, da se ne zapiramo vase, da ne bežimo pred tem, česar ne razumemo, da si ne zatisnemo oči pred težavami, da jih ne zanikamo, da ne odpravimo vprašanj. Vstopiti v skrivnost pomeni, da gremo onkraj svojih udobnih gotovosti, onkraj lenobe in brezbrižnosti, ki nas zavirata, in se lotimo iskanja resnice, lepote in ljubezni. Pomeni, da iščemo ne samo umeven smisel, ne površen odgovor na vprašanja, ki postavljajo našo vero, našo zvestobo in naš razum v krizo. Za vstop v skrivnost pa po papeževih besedah potrebujemo predvsem ponižnosti. Da se sklonimo, da se stopimo s podstavka svojega tako napuhnjenega jaza, svoje domišljavosti. Potrebujemo ponižnosti, da spremenimo svojo samopodobo in priznamo to, kar resnično smo. Stvari z dobrimi in slabimi platmi, grešniki, ki potrebujemo odpuščanje. Za vstop v skrivnost potrebujemo to ponižanje, ki je nemoč, izpraznitev samomalikovanja. Potrebujemo češčenje. Brez češčenja ni mogoče vstopiti v skrivnost. Povejmo še to, da je med slovesnostjo podelil zakrament svetega krsta 10 katehumenom, 5 ženam, 4 možem in mlademu dekletu. 4 katehumeni prihajajo iz Italije, 3 iz Albanije, ostali so iz Kambodže, Kenije in Portugalske.